Esterina knjiga, šesto poglavje. Tisto noč ni mogel kralj spati in mu kaže, naj prineso spominsko knjigo letopisov. In brali so jo pred kraljem. In najdejo zapisano, da je Mardohej ovadil Biktana in Teresa, dva kraljevih komornikov iz tistih, ki so čuvali vrata, kako sta hotela položiti roke na kralja Ahasvera. In kralj reče, kaka čast in odlika se je podelila za to Mardoheju. Na to odgovori kraljevi hlapci, ki so mu stregli. Nič se mu ni podelilo. In kralj vpraša, kdo je na dvoru? Haman pa je ravno kar prišel na zunanji dvor kraljeve palače, da ogovori kralja, naj obesijo Mardoheja na vislice, ki jih je pripravil zanj. In kraljevi hlapci mu reko, glej, Haman stoji na dvoru. Kralj veli, naj stopi sem. In ko Haman pristopi, mu kralj reče, kaj naj se zgodi možu, ki ga kralj želi počastiti. Haman pa je mislil v svojem srcu, koga bi sicer kralj želel počastiti poleg mene. In reče Haman kralju, možu, ki ga kralj želi počastiti, naj prineso kraljevsko oblačilo, ki ga kralj nosi, in privedo konja, na katerem jezdi kralj, in na glavo naj se mu posadi kraljev venec. In oblačilo in konj naj se dasta v roko enemu najodličnejših kraljevih knezov, da z njim oblečajo moža, ki ga kralj želi počastiti, in ga posadi na konja in vodijo po mestnih ulicah ter kličajo pred njim. Tako se godi možu, ki ga kralj želi počastiti. In kralj veli, hiti, vzemi oblačilo in konja, kakor se rekel, in tako stori judu Mardoheju, ki sedi ob kraljevih vratih. Ne opusti ničesar, kar si govoril. Tedaj vzame Haman oblačilo in konja, ter obleče Mardoheja in ga spremlja, jezdečega po mestnih ulicah in kliče pred njim. Tako se godi možu, ki ga kralj želi počastiti. In Mardohej se zopet vrne kraljevim vratom, Haman pa hiti domov žalosten in zakrito glavo. In Haman pripoveduje zaresi svoji ženi in vsem svojim prijateljem vse, kar se mu je pripetilo. Tedaj mu reko njegovi modreci in zaresa njegova žena. Če je Mardohej, pred katerim si začel padati iz zaroda judov, ničesar ne premoreš zoper njega, temveč gotovo boš padel pred njim. Ko so še z njim govorili, pridejo kraljevi komorniki in modi se jim, da odvedo Hamana k obedu, ki ga je Estera pripravila.